the smell of napalm in the morning. Smelled like victory. We'll be right back.
to je bil naš prvi gost danes, David Nik. Zdaj je prišel še noter naš drugi gost, Aljaž Novak. Ajde, varno za Aljaža. In the name of Satan, of fire and the void.
Hvala, hvala. Zdaj pride na vrsto naš glavni gost večera, to je Throatvortex. No, pride na odr. Hvala banda, do večer! Nič, kar gremo naprej. Fantje, ajde. Kaj zdaj? A smo živi? Ne, ne, to neki preču izi. Kaj zdaj? A smo živi? To je to. Take your way now. We'll all stretch you out. Behold the dust.
Verjetno ste ga prepoznali, kdo je, to je Ejaq, ki zovemo Strejč, sem prenaklal za njega. Ej, svaka čast tudi vam. Lepo, da sem jo povabili. Tako da, Catastrophic Experience, Experiment. Ne, drugače, Aleks, Martin, Ivan in David, en aplauz za njih. Sej njih v večer. No, gremo naprej za snemim komadom. In to je sicer da The Gates se kliče Cold! Cold. Maste dobro. Aj pa oni tam odzade, ki so tiho, se maste dobro. To je za miks, ne menim, da uživajo. Tako da, to je še sadnji komad z mano, še en komad na koncu. Tega po mojem, če ne veste, če ne poznaste tega, pa niste pravi metalci. Propaganda, war and civil, bury all through three. God
uživajte še naprej! A ja, Da vas slišim! No, prosim, še en aplauz za Ejaqa. Lepo prosim. Ejaq! Hvala! Zdaj pa mi penzionisti gremo spat in vi žurite naprej. Čaki malo penzionisti. Imamo še eno darilo za Ejaqa, ki je sprejel našo prošlo, da je prišel pet z nami za ta koncert. Pa še eno darilo imamo za njega. No. Dej mu, Martin. Ne skrbi, v backstage-u ćeš časa, če te čaka six-pack. Me ne bo videl. Ej, še v mojem bendu ne dobim tega, pizdovatar, no. Ej, hvala, pol. Rasturajte še naprej. Vi uživajte, jaz itak grem stran, tako da pite. Se vidimo naslednjič. Čau! Za naslednje komače, kot ste še enega, more par od vas jih pa sprit na odr, da nam pomagajo peto, a? Ajde, kdo ste prostovoljni, si spritni sem gor, dej! Ajde, imamo besedilo, je lahko imamo besedilo. Še za še en čisto kratek komad. En ful kratek, a?